zdaj bomo samo to deblo toliko zaščitili, da bo zdržalo par let, dokler se ne razvije tole novo drevo. Ponavad soprogam reževa takole, se malo poklepetava še zraven, pa pripravva za nalese. Da bo vse skupaj nekoliko bolj razrahljano, pa uporabimo zelo zanimive sadne veje. Sedaj bomo v očiščeno luknjo zadevali. Po zimi smo sosedu Irene Rotar v Veliki Pirešici obnavljali poškodovano visoko debelno jablano. Luknje in večje razpoke, v katerih se nabirala voda, smo najprej očistili, jih zapolnili z vejami istovrstnega sadnega drevesa in premazali z ilovko. V lanskem letu smo popravili tole drevo, sedaj pa že imamo prve rezultate. Kaj ne, Slavko? Ja, vidi se, da je kambi oziroma nova rast počasi začela zapirati rano. Sedaj ponovno obnovivo tale premaz iz ilovice čez zimo in naslednjem letu se bo ta rana zaprla ponovno za par milimetrov. In to ponavljamo nekaj let zaporedoma. In na koncu bo kambi popolnoma prerastel odprto rano. No, Irena zamaži potem še tole. Sedaj bomo zamazali še tole rano, tudi ta je potrebna obnove. Minimalno je tega, tako da v drugem letu to že lahko z lahkoto opravimo. Poleg tega drevesa stoji jablana, katere deblo je skoraj popolnoma razpadlo. Danes bomo sanirali tole drevo, ki je dejansko že čisto uničeno. Istočasno pa vidimo, kako narava poskrbi za svoj podmladek. Tako je tudi po permakulturi narava ponavadi sama poskrbi, da gre življenje naprej. To drevo je staro cirka 90 let. Vidimo, da je bilo nepravilno obrezano in zaradi tega je počasi začela pronicati voda v to drevo in počasi ga je čisto izdolbla. Sedaj je to drevo poskrbelo za svoj podmladek. Ta podmladek še trenutno ne rodi, se pravi, je iz koreninskega je samorastnik, tako rekoč. To drevo bo potrebno spomladi cepiti z cepičem. Temu drevesu pa bomo podaljšali življenje na takšen način, kot bomo sedaj prikazali. Če pogledamo to drevo, vidimo, da dve veji sta še vedno vitalni, vendar je deblo že praktično uničeno. Tako da sedaj bomo samo to deblo toliko zaščitili, da bo zdržalo par let, dokler se ne razvije tole novo drevo. Potem pa bomo to staro drevo uporabili za kamin. Novo drevo pa bo prevzelo vlogo starejšega. Sanacijo bomo pričeli tako, da bomo najprej odrezali tamle gor tale vrh, potem bomo deblo napolnili z vejami in zamazali z ilovico. To bo zadoščilo za nekaj let. No, odrezali smo samo toliko debla, kolikor je v bistvu popolno mrnilo in ne služi več opori tem obstoječim rodnim vejam. Deblo zapolnimo z močnejšimi vejami. Še malo očistimo dele, ki praktično odpadajo deblo. Tako. Dodamo še poleno, kajti luknja je kar precej velika. Polnilo dodamo zato, da poskrbimo za trdnost tega debla. Preden odprtine zapolnimo s polnili, iz njih odstranimo listje in druge materiale, ki so se nabrali v luknjah. Tako preprečimo gnitje, ki uničuje drevo. Najbolje je, da so deli debel in vej, ki jih uporabljamo za polnitev, sorodni drevesu, ki ga rešujemo. Ker Irena in Slavko nista imela toliko vej jablane, sta dodala veje akacije. Nekako poskušamo čim bolj natrdno tole zapolniti. Simo tole, potem naslednjega vložimo v odprtino in še manjše kose. Zadnjega bo nekako Irena. Pa moment. Treba malce privezati. Potrebno je poskrbeti, da naredimo takšno pot, da bo lahko voda normalno odtekala in da se ne bo nabirala v deblu. Imamo še kakšno manjšo slavko? Ja, imam še ene tanjše veje, recimo tole, če lahko kam spraviš, mogoče tole, dati. Tega dvigneš gor. Probaj.
spodeno zgor. Zdaj tega malo odmakni. Veje zlagamo drugo poleg druge tako, da je odprtina čim lepše zapolnjena in se veje ne prekrivajo preveč. Pomembno je, da bo po zapolnjeni odprtini voda odtekala navzdol. Štrleče dele odžagamo. No, potem vse te odprtine zadelamo z ilovico. Ilovico zmešamo z vodo, tako da postane bolj mazava. In jo lahko namažemo po deblu. Bo še kaj dosegla. Zdaj ti pa jaz dodam še tule gor na vrhu. Če lahko še zamažeš. Če ne, bom pa samo nanesel tole plast in boš zamazala. Zazidava tole rano na drevesu. Tu je bilo potrebno kar precej materiala. Videli smo, da je obseg drevesa kar velik, cirka 60 cm, 70 cm. Tako da je bilo potrebno skoraj celotno strukturo napolniti. Poleg opore, se pravi lesa, smo uporabili še dve vedri ilovice in jih pomešali z vodo. Tako da, če pa so razpoke manjše, seveda se pa sorazmerno manj porabi tudi materiala. Mislim, da bo to ok. Če je treba kje popraviti, Slavko? Tako da mislim, da bo kar v redu. Samo še podpremo drevo. Za podpiranje uporabimo kar odlomljeno vejo sosednjega drevesa. Tole. Recimo, da mora biti visok sneg, po zimi nam to drevo ne prevrne. Sponzor rubrike je Klub Gala. Na obisku smo pri Magdaleni Peterlin, naši članici iz Dolščakov pri Robu ob Velikih Laščah. Magdalena, koliko let ste že naša članica? Bo pa kar že 15 let. Ja. No in danes sva se odločili, da pokaževa, kako pripravljate ozimnico. Veliko stvari ste že postorili letos, kaj pa nam boste pokazali? Ker smo ostale stvari že velika večina, tako kot ste rekla, pripravili, bomo zdaj le še pokazali, kako pri nas posušimo krhle, jabolčne, ker vsake toliko preberemo jabolka in ugotovimo, če je kakšna pomankljivost pri njih, kakšna pikica, ki ni več uporabna, pa potem preberemo in pripravimo. Lahko jih pripravljamo pri nas, bi rekla, dokler so jabolka, ker imamo svojo sušilnico in potem lahko kadarkoli, ko se nekaj jabolk nabere, jih poštimamo, takole pripravimo za zrežemo in pripravimo za krhle, za sušiti. No, jabolka ne špricate, a ne? Ne, jih ne špricamo, ampak kljub vsemu je zelo pametno, da jih preden jih začnemo rezati, oplahnemo oziroma jaz jih kar temeljito operem, ker je zunanje vplivi od muhe in ostale stvari, ki se bi lahko usedle gor, jih temeljito operem. Potem jih pripravim takole, potem pa z nožičkom, kar ponavad soprogam reževa takole, se malo poklepetava še zraven, pa pripravva za nalese. Letošnje leto je bilo zelo bogato s slivami, vsaj pri nas, no, pri naši domačiji. Tako da sva večji del sva slive sušila, potem soprog je mehno za pocrklat dobil hruške viljamov, ki sva tudi tistih nekaj nasušila. Drugač pa krhle recimo, ampak še zmeraj največ posušimo sliv. Magdalena, zdaj sva narezali krhlje, zdaj pa enostavno vzameva sadje seboj in greva v sušilnico. Tako je, da naložimo na lese. No, pa sva tukaj. Ja, no, to letale naša.
sušilnica. Tole je vaš mož priredil iz hladilnika, a ne? Iz obrazovalne omare, res je, res je. Dobro, prosim, kar zloživa. Prosim, ja, za pomoč, prosim, ja, pa bova. Koliko bova dali sem le notri? Tako, da so drug do drugega dosti, bo za enkrat bomo razporedili takole. Kole. Koliko časa se bo sušilo? Pa kar ene, dva dni pa pol, ker sva nekje povprečju sva kar lepo rezali enakomerno, tako da se tudi suši enakomerno, ne? Tole zdaj ni polna omara, boste kasneje popoldan še nadaljevali. Tako da bo polna, ker se to splača. Pri kolikšni temperaturi sušite? Med 45 in 50 stopinjami je mož naštimal, da suši toplota, da prihaja. S tem, da je tlele na vrhu odprtina, kjer pa vlaga izhaja. Tako da se lepo enakomerno... Zdaj je zaprta, zakaj pa jo zaprete? Tole so pa tisti mali obiskovalci, bi nam lahko prišli noter, se pravi miške ali pa karkoli. To pa strogo mora biti pazljivo, da je zaprto, tako kot vidiva zdajle, a ne? Magdalena soprogom pripravlja tudi jabolčni sok, kisata repo in zelje. Magdalena rada vlaga tudi rdečo peso, kumare, papriko, kuha marmelade. Ozimnico in vrtnine hranita v kleti. Bolj vlažna klet je namenjena korenovkam in krompirju, bolj sušna česno in čebuli. Gospa Magdalena, nahajamo se v kleti. To je prava zemeljska klet, okopana v zemljo. Nam zaupate, kaj vse hranite v tej kleti? Ker je ta naša klet zadosti vlažna, v njej hranimo vse plodovke. Se pravi krompir, tako jedilni, kakor tudi semenski, in pa kolerabo, korenje. Pa moram reči, da jaz, ki sem ljubitelj cvetja, še tle noter shranim še gomolje dali. Vidim, da je krompir lepo zložen v zabojih. Koleraba je v, če dobro pogledam, v žaganju, ja. ravno tako korenje. Se pravi, tole kar lepo ostane čez zimo. Tako, lepo obdrži, s tem, da jaz malce potem še pokrijem z kakšno tkanino, kakšno žakljevino in mi zelo lepo ostane do pomladi. Tako, da je, da ni spužvasto, a ne, ampak da je lepo sočno še, ko uporabljamo. Če pogledava temperaturo na termometer, koliko kaže? 10 stopinj. Tako da... Ja, tu smo se grijeli, zdaj le, ja. Zdaj prostor... Malo toplejši. Običajno ob vhodu pa smo videli, da je bila temperatura tam 6 stopinj, kar je idealno tudi za krompir. Glede kalivosti krompirja, sigurno temperatura nekaj vpliva na kalitev krompirja, po drugi strani pa tudi sortna lastnost. Tiste zgodne sorte krompirja bodo kalile zagotovo prej kot pozne. Na vse zadnje pri krompirju temperatura za skladiščenje naj bo tam okrog 5 stopinj, to je tista idealna temperatura. Če bi šlo pa na hladnej, bi pa se škrob v krompirju spremenil v sladkor in v tem primeru dobimo sladek krompir. V tej kleti bodo, bom rekel, te temperature kar prave. V rokah držim sorto Sende, pridelan na ekološki način, tudi sorta, ki je primerna za tako pridelavo. Ima pa to lastnost, da zelo zgodaj kali, ne? Ja. Zdaj me pa zanima, vi te kalčke potrgate? Ne, bolj pazimo tako, da čez določen čas krompir pripravimo v manjše gajbice, ga položimo drugega poleg drugega, tako da kalčki ostanejo. In mi še zmeraj sadimo krompir, ga polagamo v grobove, ker ga pač ročno se sadimo, a ne? Tako da ostanejo kalčki celi. To je tudi pravilno, kalčke zmeraj pustimo na krompirju, kajte, če bi kalčke potrgali, sigurno imamo problem potem s kalitvijo, po drugi strani pa krompir še hitreje zguba vlago in je še prej, bom rekel, v narkovajih manj uporaben. Gospa Magdalena, vaš pridelek je v kleti varen, vhod je dobro zavarovan, varen predvsem pred mišimi in podganami. Kakšna pa je situacija nasploh, kaj pridejo na okrog ali ne? A seveda, zdaj le, ki je jesen, že na zimo, a ne, pritiskajo živali kar notri, ne si bodo miške, ne si bodo podgane. Zdaj pa tako je, spodnji del, kar lahko polovijo muce, je njihov resor in ponavadi so tudi zelo pridne. Višje, ki je, pač ker je tudi zgradba tako oblikovana, da je stvari so delno v nadstropih, tam pa ne pride. In potem moramo kar s kakšnimi vabami si pomagati. Potem je pa kar najbolje, da prideva v zgornji del, pa nastaviva še vabo za miši in podgane, tako bo varen tudi, bom rekel, ves pridelek, ki je še zmeraj v zgornjih prostorih. Me bo veselilo. Gospa Magdalena, najboljše, da je klet zapreva. Absolutno. Vhod, vidimo, da je dobro zavarovan.
Najboljš pa, da se posvetiva kar delo in nastavijo vabo, tako kot smo rekla. Jaz predlagam, da evo, vam dam kar rokavico. Rokovico treba obvezno uporabiti in to zato, da miši in podgane ne zavohajo, kdo jim je vabo nastavil. Uporabili bomo kar mehko vabo, ta je najboljšča, primerno še posebno za notranje prostore. Kar po 3-4 vabe na kup. Aha, na par, lahko toliko? Ja, kar na par metrov. Najboljš, da kar zložimo tukaj na poličko. Odmaknemo. Tako, kar skupaj. Aha, skupaj. Kar skupaj. Tako, potem pa na nov prostor in ko boste videli, da vab ne bo več, potem boste zagotovo videli, da tudi teh glodavcev ni več toliko v prostoru. Najboljše je postaviti nekam obrob, kajti glodavci se ne sprehajajo po sredini prostora, ampak po kotih, po vogalih. Kaj sva rekla po robu, a potem tudi ob vhodu po robu? Ja, najboljše je nastaviti vabe proti mišim in podganem tudi ob samem vhodu. Vidimo, da to je ravno idealen prostor, kjer glodavc lahko pride v notranjost, tako da nastavimo kar ob steno, tako da se prvo, kar se sreča, bo hrana in na ta način jo bo pojedla in zadoštuje že eno hranjenje in glodavc pogine. Pogine. Ta zadeva pa ni nič nevarna za naše, za muce ali za kakšno tako od naših živali. To je vaba, ki ima aktivno snov difenakom in to je najbolj varna vaba med vsemi vabami, tako da, če bi jo recimo 10 kilogramski pes, bi mogel tega pojesti kar 10 kil. Tako da iz stališča varnosti za domače živali moram reči, da je to varna vaba. Še nagradno vprašanje za rubriko Gaja na obisku. Katero mehko vabo sta uporabila zoper glodavce, Davor in Magdalena, ko sta se pogovarjala o miših in podganah v zaprtih prostorih? Od prijetih odgovorov bomo izžrebali tri in sicer prvo nagrajeni bo dobil poleg izdelka za nagrado še enoletno naročnino na revijo Gaja. Ostala dva pa bosta prijela izdelek. Sponzor rubrike je Klub Gaja. Spomladi naredimo brezovo metlo, poleti na teraso postavljamo lonce s trajnicami. Jeseni za zastirko naberemo in zmeljemo odpadlo lubje, po zimi sestavimo ptičjo krmilnico in praznični venček. 25 vrtnih izdelkov, nasadov in drugih uporabnih nasvetov v priročniku oddaje Na vrtu. Naredimo, uredimo. Naročila pri založbi Pivec ali v uredništvu oddaje. Čeprav se bližajo božično-novoletni prazniki, ki jih povezujemo z rdečo in belo barvo, se v shrambah še najdejo barviti jesenski plodovi. Buče in hruške smo v rubriki Cvetje doma že ustavili v aranžma. Na podstavek lahko pritrdimo tudi koruzne storže. Balkonsko korito prilepimo z listi, van postavimo cvetličarsko gobo, ki jo prekrijemo z mahom. Dodamo šipkove veje, bučke in kakšen sadež. Poleg jesenskih aranžmajev si lahko mislimo tudi jesenske šopke. Namreč pripravili smo podlago v jesenskih barvah. Vidite, da je uporabljam končke volne. Izrezali smo krog iz kartona, spodaj pritrdili žico in tako bom zdaj zapolnila ta konček kartona s temi končki volne. Je malo bolj trajajoče delo. Pa vendar za tiste, ki uživamo v takem delu, to ne predstavlja noben problem. Kot vidite, je struktura zelo razgibana. Še vedno imamo tople prilivajoče barve, harmonične, kar se bo seveda skladala tudi z plodovi, ki jih bomo uporabili v šopku. Tokrat se pravzaprav izogibamo cvetja. Namreč poudarili bi radi, koliko lepih stvari lahko naberemo v naravi. Takole, pripravljeno imamo podlago, vzeli bomo nekaj vej, temnejše listje, zato da dobimo nekoliko kontrasta. Temne barve delujejo težko, zato jih damo v bazo, da bo vse skupaj nekoliko bolj razrahljano. Pa uporabimo zelo zanimive sadne veje, ki so pravzaprav naravno dekorirane z lišaji, tudi v rumenkasto rjavi barvi.
dobimo neko posebno obliko. In sedaj bomo uporabili šipke. To so posebej gojene vrtnice, ki pravzaprav ni njihova dekorativna vrednost v samem cvetu, ampak v plodovih. Tako da dejansko porabimo eno ali dve. Že sama veja nam zapolne vazo samo šopka. Dodamo lahko še nekoliko manjše plodove. Kot vidimo, že sami delujejo po skupinah, tako da imamo vse skupaj urejeno. Ker bi pa radi imeli še nekoliko svetlejše barve, bom uporabila že posušeno kraspedijo. To je zelo uporabna rastlina. Barve ne spremeni, ko se posuši. In pravzaprav šopek bo v duhu okrogle geometrijske oblike. Samo nekaj linij bo drugačnih s temi temnimi vejami. Tak šopek ni nujno, da stoji v vodi, se lahko posuši, lahko dalj časa traja. Šipki ostanejo tudi brez vode, s tem, da seveda se zasušijo. Če nas to ne moti, potem nimamo problemov s tem. Šopek je končan, sedaj ga samo še povežemo. Z enako vrvico, kot smo uporabili v sami bazi aranžmaja, potem pa seveda vse skupaj prikrajšamo na ustrezno dolžino.